orgle, kraljica inštrumentov. Pozdravljeni v naši cerkvi. V vas so številni glasovi. Kakor da je v dve škatli, veliki škatli na goru, ujeta vsa narava in ta se sedaj odvira. Od lahnega šepeta vetra do viharja, od milega ptičjega petja in žvrgorenja do mogočnega lovenja levo, od igrivega potočka, ki skače čez skale, do široke, mogočne, mirne, močne reke, ki se izliva v globoko, neskončno morje. Vse to je glas varstva, ki se preko orgel oglaša v cerkvi k svojemu stvarniku, Bogu. Človek, v katerem se kopiči ta melodija, ne more drugače, kot da jo v svoje vrsti meditaciji v sebi ponovno vrača k Bogu. V molitvi, prošnji in zahvali, v ljubezni in v stihu notranje bolečine, v tesnobi smrti in v preprostem veselju življenja. Melodija orgel spuja v tebi večnost. Današnji glas Jezusa v Evangeliju. Kaj namreč koristi človeku, če si ves svet pridobi? Svojo dušo pozapravi. Ali kaj bo dal človeku zameno za svojo dušo? Kaj ti sin človeku prihaja veličastju svojemu očetu, svojimi angeli in takrat bo vsakemu povrnil po njegovem delu. Njemu bojejo orgle in z njim tudi naše duše. Njemu, ki nas ljubi, nam daje svoje življenje. Njemu čast in hvala vekomaj. Hvala mešanemu pevskemu zboru Cerkve ob Krki pod taktirko Andreja Resnika za ta koncert. Hvala vsem nastopajočim, Antoniju Vogrinu, Stanki Tošič, Jerneju Fabijanu, Jerneju Šterku. Dragi poslušalci, vabim vas, da odpremo ušesa in srce. Naj nam ti ubrani glasovi približajo večnost.
svet se mi podira in ko skrbi mi stiska. Thank you.
Thank you.
Hvala.